Kar se tiče našega predsednika Gregorja Golobiča in nezaupanje v vlado zaradi njega, ne, jaz mislim, da to vprašanje je sicer legitimno, vendar vemo, da je, zakaj je Gregor Golobič doživel take napade, kot jih je doživel. Vemo tudi, da vse tisto, kar mu je bilo očitano, je bilo preko raznih nadzornih komisij in organov zavrnjeno. Ne. Tako da absolutno se ne morem strinjati s tem, da bi bil Gregor Golobič ali kakorkoli stranka zares odgovorna tudi za to politično krizo. Pa če ne verjamete, dajte pogledati še enkrat vse te izide, ne, komisij, ne, ki bojo povedali, koliko je krivda, in upam, da bo končno že slovenski javnosti jasno, zakaj ultra in zakaj oranžni cunami. Saj vemo, da so se te stvari pojavile v trenutku, ko pravzaprav je stranka Zares z svojimi ministri začela boj proti tajkunom, boj proti lobijem v energetiki, tudi na drugih področjih. In cena, ne, ki smo jo plačali za ta boj, je pač to, kar se dogaja z predsednikom stranke Gregorjem Golobičem.